Tudi oktobrsko zasedanje Evropskega parlamenta je potekalo z znamenjem sprejemanja proračuna. Politične skupine so se močno aktivirale, pripravile veliko amandmajev, vendar na koncu so bili sprejeti samo tisti, za katere so se skupaj dogovorile in izglasovale. Večina amandmajev posameznih političnih skupin ni dobilo podpore, tako da na nek način proračun ostal konsistenten, takšen, kot je tudi komisija pričakovala in tudi Evropski svet. Strokovnjaki pravijo in tudi poročevalci, da je proračun naravnan ustrezno za boj, za spopad tudi z krizo, ekonomsko, finančno in pa tudi socialno, tako da bomo drugo leto dobili ali pa izvrševali ustrezen proračun. Tisto, kar je bilo tudi pomembno na tem sklicu, je, da so bile sprejete nekatere podpore, zlasti kmetom pri pridelavi mleka. Naša poslanska skupina, politična skupina je predlagala 280 milijonov, usklajeno z Evropsko komisijo, toliko je bilo denarja in ta denar je šel v podporo kmetom. Od tega bo v Slovenijo prišlo približno 1,2 milijona evrov. V Sloveniji se pa še moramo domeniti, na kak način bo ta sredstva dodeljena. Jaz upam, da bodo dodeljena tistim, ki jih potrebujejo, to so proizvajalci mleka. V tem tednu sem se srečal tudi z novim komisarjem za izobraževanje in kulturo, z slovaškim predstavnikom Šefčovičem. Predlagal mi je oziroma predstavil svoj program, namerava nadaljevati program svojega predhodnika Jana Figla in to je v redu. Jaz mislim, da je Jan Figl bil eden od najbolj prepoznavnih komisarjev v skupini ali pa v ekipi predsednika Evropske komisije, gospoda Baroza. Naredil je velike premike na področju izobraževanja in tudi kulture in ta del do konca mandata, ki je ostal, bo zagotovo novi komisar uspešno izpeljal. Jaz sem mu obljubil tudi vso podporo, ki je bil zelo vesel. Po vsebinski plati pa je oktobrsko zasedanje minilo v znamenju razprav o svobodi medijev, zlasti v Italiji. Mi smo želeli, naša poslanska skupina je želela, da bi temo razširili na celotno Evropsko unijo. Namreč ni se nam zdelo korektno, da bi v Evropskem parlamentu razpravljali o notranjem političnih težavah ali problemih Republike Italije. Vendar smo vendarle po vsebinski plati uspeli, da je razprava, ki je potekala večkrat ob sprejemanju dnevnega reda in tako naprej pri resolucijah, da je razkrinkala načrte socialistov, ki so želeli pač pridobiti zgolj politične točke, zlasti v Italiji in pa tudi drugod. To se nam ni zdelo korektno, zmagalo je načelo solidarnosti, tudi z Italijani v naši poslanski skupini in v sredo prav po enournem glasovanju v različnih predlogih resolucij, v različnih amandmajih na resolucije, na koncu nismo izglasovali prav ničesar. Ampak izglasovali pa smo, oziroma zavrnili smo tudi predlog resolucij socialistov in pa združene resolucije socialistov in pa liberalcev in to je bil pravi šok in dokaj stresna situacija za naše politične nasprotnike, saj so pričakovali, glede na pozitivne izide vseh amandmajev, da bodo tudi na koncu poslanci ali pa večina podprla predlagane resolucije iz iste strani. To se ni zgodilo in na nek način je to velik politični uspeh za politično skupino Evropske ljudske stranke, še posebej zaradi tega, ker smo pač preprečili instrumentalizacijo Evropskega parlamenta za nekatere druge posebne interese. Prvič smo na oktobrskem zasedanju imeli možnost tudi postaviti direktna vprašanja predsedniku Evropske komisije, gospodu Barozu. To je nov inštrument in jaz mislim, da bo zelo povečal demokratičnost in transparentnost, vidnost evropske politike in pa to dobro sodelovanje med komisijo in pa Evropskim parlamentom. Torej poslanci imajo možnost postaviti eno minuto
vprašanje, potem ima dolžnost predsednik Evropske komisije, da odgovori v 1 minuti na postavljena vprašanja. Videli smo, da je dobro upravil nalogo prvič, da pa so določene težave, zato ker nekateri poslanci, zlasti iz nasprotnih političnih logov, postavljajo zelo konkretna vprašanja in seveda komisar, ki ni pripravljen na prejšnje vprašanje, težko odgovarja na konkretno situacijo, recimo o številu ovac na Severnem Irskem ali pa kaj podobnega. Vendar je sam inštitut dober in jaz mislim, da bo povečal demokratičnost in transparentnost delovanja evropskih inštitucij. Naj omenim še to, da je oktobrsko zasedanje namenilo tudi v znamenju priprav na Kopenhagen, decembrski vrh, ki bo poskušal doseči neke nove standarde v boju proti klimatskim spremembam in za ohranjanje zdravega, zelenega planeta tudi našim zanamcem. Komisar in drugi so predstavljali potek pogajanj, ki jih ima Evropska unija tudi z drugimi akterji v svetu, zlasti Združenimi državami Amerike, pa tudi Japonsko in Kitajsko. In ugotovili smo, da so še pogajanja kar v teku, da so odprta še mnoga vprašanja, da Amerika sicer daje vtis v svetovni javnosti, kot da je zelo pripravljena na posamezna odstopanja ali pa na dogovore, zlasti v zvezi z emisijami in podobno. V praksi pa je to precej drugače. Tako da sam uspeh ni zagarantiran, ampak neko spoznanje pa je prevladalo tudi v tej razpravi. Če naj dejansko uspeh Kopenhagna, ki je globalen uspeh, ne uspeh Evropske unije, reši karkoli na tem področju, bo moral poleg ekološke funkcije upoštevati tudi socialno funkcijo, boj proti revščini. In če se bodo države v razvoju, kot so Kitajska, Indija, Brazilija in druge, ki so velike porabnice energije in tudi onesnaževalke okolja, se želeli odreči nekaterim ali pa sprejeti nekatere nove merila, kriterije ekološke, bodo seveda imeli tudi določene ekonomske težave. In izračunali so, da bi bilo potrebno vsako leto nameniti okrog 120 milijard evrov za pomoč tem državam. In jaz mislim, da je kamen spotike ravno v zadnjih dneh, tednih pogajanj, ravno v tem, kako pridobiti ves ta ogromen denar, ki bi ga namenili ravno državam v razvoju, ki se ne bolj spopadajo ravno z revščino. Torej, Kopenhagen bo imel in ekološko in socialno funkcijo, če ne bo uspel obeh nekako sinhrono pripeljati do nekega smiselnega dogovora, Kopenhagen ne bo uspel, to ne bo zgodba o uspehu in jaz mislim, da je naša generacija v tem primeru zamudila veliko priložnost, da kaj naredi v boju proti revščini in pa za trajnostni razvoj našega planeta.